gledalke in gledalci, čas je za skok v šport. Danes je z nami Nec Potokar, nogometaš iz Zagorja s pestro mednarodno kariero. Gospod Potokar, dobrodošli v našem studiju. Lep pozdrav. Ne igrate več nogometa, čeprav štejete šele 30 let. Kaj počnete? Delam v eni firmi, ki se je prej imenovala Finančna varnost, zdaj je Smart Money Solution. Tam me je povabil Aleš Mejač, tudi bivši igralec Maribora. Jaz sem igrala skupaj 4 leta in smo zdaj tudi sodelujemo na tem področju. Kakšno vlogo imate v podjetju, kakšne naloge upravljate? Delo poteka na terenu, postaviš si, sam si izbiraš stranke, delovni čas ali delaš zjutraj popoldne, je čisto fleksibilno. Tako da največ se dela s strankami. No. Uživate v takšnem fleksibilnem delovnem času, delu s strankami, to je kar dinamično? Ja, zaenkrat ja, ker je dosti podobno kot prej, kot nogometaš smo imeli, 2 ure na dan si odtreniral, za vikend je bila tekma, tukaj pa isto lahko, 2 ure oddelaš, 3-4, lahko 1 uro, lahko pa tudi 8, kakor se najdeš. Je pa treba imeti za take poklice malce občutka, ne? Tistega za medčloveške odnose, če ga nimaš, ga je težko se naučiti. Ja, mi delamo, zdaj že 3 bivši nogometaši v tej firmi in delamo malo več s športniki. Sodelujemo zdaj na zadnje, smo podpisali sodelovanje z, ne bom imena, ampak z reprezentantom Slovenije v nogometu. Delimo našo zgodbo, mi smo nekaj doživeli, jaz in Aleš Mejač, pa tudi Alen Ploj zdaj zraven, smo nekaj doživeli, nekaj smo dali čez in to probamo predstaviti športnikom, ne samo nogometašom, tudi drugem. Jaz veliko delam v Celju z rokometaši. Tam sem prišel noter in zdaj tam veliko delam, tako da je še kar nekaj športa zraven, no, ni čist neka služba tako naturalna. Lepo slišati, da bivši nogometaši so tako uspešni v poslovnih vodah. Poleg tega pa je v zadnjih 2 letih za vas drugače tudi to, da ste v vlogi očeta. Tako se kaj spoprijemate s tem? Zaenkrat mi je super. Imam sina, star je bil 2 leti marca. Poročen sem že 4 leta, tako da mi je to družinsko življenje všeč. Omenili ste izkušnje iz vaše kariere, s katerimi sedaj pomagate drugim športnikom. Vaša kariera je bila zelo pestra, čeprav se je zaključila malce prej, ko ste, verjamem, tudi sami načrtovali. Začela pa se je v domačem Zagorju. Ja. Že zelo kmalo ste sicer začeli kazati talent in so se za vas zanimali drugi klubi. Začetki tekmovalni so pa vendarle bili tudi v Zagorju. Kako se spominjate tistih časov igranja, praktično s sošolci, prijatelji? Ja, začel sem nekje prvi razred, 6-7 let. Sem začel čist, koliko ste omenil, zaradi družbe, prijateljev, sošolcev. Potem pa to, tam do enega 14-15 leta sem bil v Zagorju. Mlajši dečki, starejši dečki v Zagorju. Potem je bilo potrebno pa v srednjo šolo, sem se vpisal v Celje. In sem potem s časom tudi prestopil tam v takrat CNC Publikum. In potem sem bil kadet in mladinci, pa mislim, da 2 leti član v Celju. No. Če se malce vrneva za trenutek k Zagorju, verjamem, da je to že precej daleč nazaj, ampak imate kakšen poseben spomin na tisti čas, se spominjate kakšnega zadetka, morda na kakšni pomembni tekmi, kakšne zmage? Zelo zanimivo je bilo, da sem jaz v Zagorju, skozi do prvega letnika srednje šole, igral na poziciji veznega igralca, pol špica. Vedno sem bil to. In še danes me sprašuje, sploh žena me sprašuje, zakaj sem pa kar nekaj bil štoper. Centralni branilec v zadnji. Jaz sem delal gole, jaz sem imel proste strele. Tako, skok. Ja, in potem kar naenkrat, iz 8. razreda v prvi letnik sem šel tam v šolo in tam je bil to nogometni razred. In zdaj je trener Sazga posebej, ker smo se mi vpisali v šolo, vprašal, kaj igraš, kje igraš, kaj ti je najbolj in tako naprej. In jaz sem bil prej 2 meseca na morju, kondicijsko nepripravljen totalno. In me je bilo strah, če bom povedal, da igram, vezista, kjer kao največ laufaš, da ne bom uspel, ne. In sem se zlagal, da igram branilca, štoperja. In od takrat naprej sem bil štoper. Ja, sem se kar dobro odločil, glede na to, kako vam je potem steklo. Zanimiva zgodba. V Celju, to je bila za vas tudi sprememba, takrat vemo, občutljivo življenjsko obdobje, ko gre fandi iz osnovne v srednjo šolo. Za vas tudi drugo okolje, boljši klub, boljši soigralci, večja konkurenca. Kako ste se spoprijeli s tem? Ste hitro videli, da ni problema na tem nivoju? Ali ste se morda nekaj časa lovili?
Ne, bilo je, na začetku je bilo zelo težko, zapustiš kolege, mislim, cel teden si, ponedeljka do petka si v Celju, sem bil v Celju, pa pa priješ domov, samo v bistvu petek popovdne, soboto, v nedeljo že se spet vrneš v Celje. Je bilo zelo težko zamenjati to okolje, novi, se pravi, novi kolegi, novi prijatelji, sošolci. Kar se tiče pa z nogometnega vidika, pa isto. Ne. Zagorje ni bil, se pravi, ta neka naša zagorska tukaj šola ni bila neki, da smo mi zdaj bili neki, ko bi rekel, po domači tehničari. Ne. In mi, ko smo prišli tja, še dva sta bila soigravca. Bolj uličari kot ja, šola. Ja, še dva sta bila soigravca iz Trbovl in mi smo njih opazovali, ostale, ko so prišli na igrišče, čez oken, tam pred dijaškim domom smo imeli pač igrišče, smo njih, kako oni žonglirajo. Mi nismo znali žonglirati leva, desna. To je bilo nam čudo. Ampak pol, itak, z meseci se to pol naučiš in si izravni. No, tudi sam kot nogometaški, ne vem, če kdaj v življenju ne žonglira več kot 50. Ja, povsem razumem, povsem razumem te zadeve. Ja, bili pa ste tudi že zelo malo mladinski reprezentant. Ja, tako je bilo. Jaz sem bil v bistvu še, prvič sem počel reprezentanco, ko sem bil še v Zagorju. Se pravi, jaz in en moj soigralec, ki igral za Savo Kranj, takrat se spomnim, se je bila edina, ki se je bila v reprezentanci iz druge lige. In pol, takrat je bil selektor Matjaž Zupan in pol nam je rekel, se spomnim na enem zboru, ko smo se poslavljali, nam je rekel, do naslednjega zbora je bilo mesec dni in je rekel, v mesecu dni, ko je bil prestopni rok, si morata najti klub v prvi ligi, če ne bo en izraven. In pol smo nekako tam v Celju so tudi to videli, da pač lahko neki od mene se razvije in so pol me potegli v te Celje. In pa pol sem bil tudi v reprezentanci, se pravi od U15 pa do U20 bil skos. Za vas razlika kakšna, ko daš na sebe reprezentančni dres, slovenski grb, slišiš himno, ali je bila priprava na tekmo, čustva povsem enaka kot na klubski nivoju? Ja, meni je bilo takrat, ker za te mlajše selekcije bom rekel, če zdaj pogledam nazaj, dosti enako, ni bilo še nekaj teh emocij. Ker si še mlad in še toliko ne dojemaš stvari, pač sam toliko, da veš, da si v reprezentanci, da si nekaj boljši od ostalih, ampak mi pa ni bilo nekaj, da bi bila neka sprememba. No, s članskim nogometom pa ste se spoznali tudi na koprski Bonifiki. Tudi, ja. V bistvu nekakšno na posoji, na kaljenje, lahko rečemo, ali niste bili posojeni? Ne, takrat je bilo tako, takrat je bilo, jaz sem bil posojen, se pravi, iz Celja, ko sem bil pri članih, takrat je bila zelo huda konkurenca, sem bil posojen v Trbovlje. Mislim, v Trbovlje, v Zagorje. In sem igral dve leti v Zagorju kot posojen igralec Celja. Pol je pa tukaj v Zagorju to začelo počas propadati. Zapravi, na treningu smo bili 4-5, kar nas je bilo prej po 20. Trenerji so se menjali, nismo smeli tam trenirati na odzadi, na tam pregrabnu. Kmalo zatem je tudi ekipa povsem... Takrat je začelo propadati. In pol sem jaz šel, pa v tistem času sem šel pa v Bonifiko, vzel, se pravi, papirje in v Celju, in v Zagorju in šel v Bonifiko. Dobro odločitev, ne, da ste imeli svoje papirje, ker se je izkazalo kasneje, zelo dobro. Dobro, ampak moram reči, da je pa Bonifika po 3 mesecih se ugasnila. Klub se je ugasnil in jaz sem bil po 3 mesecih, se pravi, brez kluba. Sred sezone si mogel čakati, se pravi, skoraj pol leta do prestopnega roka in se spet ni vedelo, kaj bo, kje bo, zakaj bo. Ja, ste imeli smolo, ne, Zagorje, potem še Bonifika, se človek že začne spraševati. Ja, ker 2 leti nazaj, če pogledaš, je bila Bonifika takrat v vrhu druge slovenske lige, kjer je igral za Bonifiko, Josip Iličić je igral. Mislim, zelo dobro ekipo so imeli. Volaš tudi, mislim. Volaš je igral, Rajčević je igral, Viler se mi zdi, tudi dobra ekipa je bila, ampak potem tudi so začeli propadati. Tako da denarja je zmanjkalo in takrat, ko smo mi pol prišli, se je pa res čist ugasno. No, zatem pa vendarle na zeleno vejo bi lahko rekli Triglavu. Ja. Čeprav Triglav vemo ni med tistimi najbolj renomiranimi slovenskimi klubi, je pa bil takrat zelo stabilen, prvoligaš, ker tudi danes nekako postaja. Ja. Oziroma je bil med tistimi klubi, ki ve se, kdo pije in plača. Bil je standardni, bom rekel, standardni drugoligaš takrat. Je šel, daj, v prvo ligo, pa se je takoj vrnil, ampak je bil standardni drugoligaš. Tako je, na prehodu nekako, ja, ne. Bom rekel, standardni drugoligaš, ampak, ko ste že omenil, kar se tiče plačila, pogojev za trening, je bilo pa kot prvoligašno. In jaz sem takrat šel na probo celo, ker sem bil pol leta brez kluba. In so me nekako vzeli in smo tisto eno sezono sem odigral, smo prišli v prvo ligo, igrali kvalifikacije, takrat z Interblokom izločili. Tako. In potem sem igral tam prvo ligo, pol leta sem odigral zelo dobro pol sezone in potem sem šel v Mariborno.
V Kranju ste si slačilnico delili tudi z Miho Gracarjem. Ja, takrat, z Gracarjem sva bila, skupaj sva prišla v Triglav, pa sem jaz pol leta pred njim šel na Maribor. Sta imela kaj, tak, glede na to, da prihajate iz skupnih krajev, sta se bolje razumeli z njim kot s kakšnim drugim sodelavcem? Ja, sigurno, mi sva se vsak dan skupaj vozila gor, tam takrat še ni bilo, da ima stanovanje, mi sva se vozila včasih tudi dvakrat na dan, gor pa dol, tako da sva bila. Pa tudi sodelovala na igrišču, spravo, golmanje so brambi, tako da so bila dosti blizu, ja. V Triglavu so bili tudi tisti časi, ko ste se nekako na prvoligaški sceni uveljavili kot kvaliteten branilec, zato tudi ponudba Maribora, ki ne pokliče kar vsakogar, vemo, kaj Maribor pomeni v Sloveniji. Kdaj se vam je zdelo, da ste naredili tisti prehod, da ste naredili tisti preboj? V Triglavu je bila to kakšna posebna tekma, ste se po kakšni sezoni zavedali, da ste sedaj na kakšnem nivoju, da lahko zahtevate zase neko ceno, da lahko malce izbirate okolje in tako naprej? Ne, nisem. To je bilo spet čist na hitro vse skup. To je... Imel sem sicer vmes med to po tej pol sezone, ker sem je res dobro igral v prvi ligi, vse minute sem imel brez rumenega kartona, tako da je bilo super. Sem imel tudi ponudbo Rudarja iz Velenja takrat, ampak takrat je bilo, so me klicali iz Velenja, v Velenju je bil pa takrat Cipot, Fabian Cipot, pa tak je zdaj trener, Braco ga kličejo. Trener Velenja, ja. Jo, ki je pred kratkom sedel na klop. Ja, bil je pomočnik Pušnika, no. Aha. Sulejmanovič. Tako. Tako, ona dva sta bila štoperja in... Zelo izkušena, dobro. Ja, sem rekel, da če grem brez vera, jaz stanem v Triglavu, Triglavu igram, tam bom sedel na klopi in to je minus, ne. In sem pol, pa čist na hitro, čez, ne vem, teden, dva potem, me poklical ena številka, sem se oglasil in je bil Zlatko Zahovič na drugi strani. Prvo sem mislil, da se nekdo zabava. In to je bilo čisto, jaz sem se pelil, se pravi, iz treninga v Kranju, sem se pelil nazaj proti domov in me je klical in rekel, bi prišel v Maribor, sem rekel, bi, prav imaš uro pa pol, da priješ tiskovna konferenca je ob dveh. In jaz sem bil v trenerki, sem mogel iz Kranja priti domov v Zagorje, iz Zagorja v Maribor, se pravi, uri pa pol. Ni možno. In potem je bilo to res, sem klical domov svoje, da mi pripeljajo stvari na Trojane, da sem se gor zrihtal, oblekel v avto. V Maribor, tam nisem imel pojma, kje je štadion, sem še tam iskal, tako da, ampak sem prišel na, takrat sem imela pol z Velikonijo, z Etienom, sem imela skupno konferenco in potem bo to. A vam je gospod Zahovič takrat povedal, kaj je bilo tisto, kar ga je navdušilo v vaši Ja, ljudi? Mi je, ampak to, tem nisem dosti govoril, ker je tako, če bi enemu rekel, bi mislil, da se zmišljujem, da se delam norca. On je mene videl, tudi jaz sem pol kasneje z njim govoril in z Darkom Milaničem, on je mene videl, kaj je bilo, če se spomnite, kaj so bili zimski turniri, novoletni, mali nogomet. Aha. In en izmed turnira je bil v Celju, v stari dvorani, se spomnim, Golovcu. In mi smo igrali takrat proti Maribor, kot jaz, kot član Triglava. In sem res dobro igral in se spomnim, da, ko zdaj gledam za nazaj, da mi je sam naš trener, takrat Siniša Brkić, še danes pač športni direktor Kranja, mi je takrat sam prišel do mene in me brez kak, sam vprašal me, koliko sem star, ker ni točno vedel. In meni se to zdaj čudno, zakaj bi te zdaj sredene tekme prišel trener, na mene zdaj to vprašal, kako se počutiš, to vprašal, koliko si star. In klej mi je bilo nekaj sumljivo, ampak nisem vedel, mislil sem si, da je kjer drug klub, da ima nekaj interes, ampak za Maribor si nisem mislil niti približno. Ampak to je bilo, glavni razlog je bilo to, ampak verjetno je pol, se pravi, Zlatko Zahovič pogledal tudi malo statistiko za nazaj in se je odločil za mene. No, potem vam je morda tisto uličarstvo prišlo tudi prav, če ste se na tistem turnirju najprej ste pokazali tam neke spretnosti za človeka, vaše gradnje, vaše višine. Ja, verjetno mu je bilo nekaj všeč, takrat je, mislim, da Siniš Anđeljković šel v Palermo, pa Džinić je šel v tujino in je rabo štoparja, nekaj mu je bilo všeč, bil sem mlad, imel sem za sabo dobro pol sezono. Domači igralec, slovenski igralec. Slovenski igralec, ja, poceni varianta. In je prišlo prav. Ja, Maribor se je odločil kar pravilno, glede na to, koliko ste potem tam igrali, kakšno vlogo ste imeli v ekipi. Imeli ste kar pomembno vlogo, Maribor pa je takrat naredil preboj v Evropi. Liga Evropa je bi se igrala tudi z vašo pomočjo takrat v kvalifikacijah. Kakšen preskok je bil to za vas? Vemo, igra Slovenska liga, s Triglavom ali z Mariborom, pa vendarle, kar se tiče same organizacije kluba in treninga, me bolj zanima odnosa z navijači. Vemo, Maribor je nogometno mesto, edino v Sloveniji.
Kako je bilo to bil vse skupaj za vas? To je največji preskok. V karjeri, tudi danes se mi zdi, če gre en igralec, ne vem, iz Velenja, Triglava v Maribor, da je danes še kar to isto. Mm. Ker tam gleda vsaka malenkost. Tam je na treningi, se pravi, meni bo težko se raztegovati, stretching delati, ker v Triglavu si ga delal tako, kot si ga hotel, tam si ga mogel delati pravilno. In če to nisi bil navajen, ti je bilo težko. Bil je nekak preskok, meni je bil podoben kaj iz mladincov, prej, iz mladincov v člane, to mi je bilo kot iz Triglava v Maribor, nekaj tazga. Okolje, navijači na ulici so vas kmalo začeli, ko imaš recimo klubsko trenerko Maribora, pa se odpraviš na nekaj pojest? To bolj, da se ne odpraviš, ne. V klubski trenerki pa to že posle kasneje so bili problemi, ker smo imeli klubske avtomobile, pa gor piše Maribor, pa... Dobar, če ti gre vse po planu, če igraš, koliko je treba, če je vse na mestu, če ima, se pravi, ekipa dobre rezultate, je to super pozitivno, ne, vsi. So s tabo, te hvalijo, te nosijo po rokah, ne. Če pa se malo obrne v stran, je pa se tudi pride do konflikta, ne. No, sodelovali ste pri, ne vem, treh ali štirih prvenstvenih naslovih? Osvojene imam tri... Pa dva pokala. Tri naslove, pa tri pokale, pa dva super pokala. Tako, no. Glede na to za tri leta tam zelo, zelo bogata bira lovorik, ne. Ja, takrat smo imeli res tudi... ne bom rekel, da so bili drugi tako slabi. Olimpija je takrat dosti močna. Ampak mi smo, da se mi zdi, takrat tisto eno ekipo, pa taka ena energija je bila v Mariboru. Ni bilo tako kot danes. Danes je, pa niso drugi nič boljši danes, kot so bili prej, ampak danes Maribor že se muči. 2-1, 1-0, ampak takrat res, vsak je prišel v Maribor, ni važno, kdo je bil, je dobil 3-4-5. Mi smo imeli, se spomnim, takrat prvo pa drugo sezono, po zimskem, se pravi tem premoru, je bilo že do 20 pik prednosti. Tako da res, takrat smo bili res močni. Se vam zdi, da glede na tisto ekipo, je zdaj Maribor malce slabše ali je liga vendarle malce bolj konkurenčna? Zdaj je liga malce bolj konkurenčna, bom rekel, ampak vsejen je Maribor še nad vsemi. Tudi nad Olimpijo, tudi čeprav se je Olimpija zdaj nekaj osvojila v zadnjih dveh letih, pa se malo kao približala, ampak Maribor je še vedno, se mi zdi, par stopnic nad vsemi. No. Ja, organizacijsko, institucionalno. Vse skupaj, ker, mislim, ampak to može biti tam, da vidiš, ne, ker odzun se to, dobro, vi kot novinar verjetno veste, ampak odzuni to ljudje ne vidijo, ker može biti tam, da vidiš, da v Mariboru je za vsako korner zastavce en človek, evo tako, po domači. Ja. Vse se ve, kaj je da delam. Človek, predvsem mislim, da mora iti, ali pa saj malce poznati delo recimo večjih klubov v tujini, da potem ve, da se Maribor temu vendarle približa, čeprav v neki manjši meri in koliko je potem vse skupaj daleč pri drugih klub. Tudi ena Olimpija, samo infrastruktura, neprimerljiva z Mariborom, ja. Neka konstanta recimo v poslovanju, tudi tam se, neprimerljivo, navijači, dejansko je Maribor tista, ne? Ne, Maribor je v Sloveniji, jaz mislim, da še dolgo ne bo nobeno jevno. Tudi Olimpija, ko pravijo, da je blizu, ampak ni blizu. Ma še, Olimpija nima, Olimpija so vsako sezono, vsake pol sezone se menjajo trenerji, menjajo, pol ekipe se menjajo. Maribor zamenja enega, dva igralca, to je to, ne. Dela dolgoročno, ne. Olimpija ima recimo kvalitetne igralce, ampak to ni dolgoročen projekt, ne. So pripeljani kvalitetni igralci, ampak vse ostalo je po Maribor toliko boljše, bi rekel, individualna kvaliteta, morda bi človek rekel, je tudi pri Olimpiji morda boljša na nekaterih pozicijah. Ja, ampak tukaj se pozna konstanta, tukaj je razlika, tako. Maribor je konstanten, tudi če izgubi tri tekme, štir, še vedno bo tisto konstantno, bo dobo pol tist na konc. Olimpija, ko je pa enkrat v krizi, ko se začne malo pisati od njih, ja. Pade, tudi nima onega človeka znotraj kluba, da jih dvigne tako, kot Zahovic zna, ne. Tako da, dosti stvari še manjkalo. Ja, no, število državnih naslovov, ker govori o tem, kdo je gospodar slovenske nogometne scene. Igranje v Ligi Evropa? To bom pa rekel, je bilo pa pač nekaj največ, kar sem jaz doživel v karieri. Pa bom rekel, če primerjaš igranje v Evropi, se pravi Liga Evropa v skupini, proti, takrat smo igrali Tottenham, Lazio, ne vem, Panathinaikos. Tista skupina je bila zelo aktivna. Tista je bila ko Liga prvakov skupina. Fantastična skupina, ja. Je pa lažje, meni je bilo osebno lažje igrati, se pravi, proti, ne vem, Lazio, ko pa proti, ne vem, Kopru. Zakaj? Zato, ker je tukaj v tej prvi naši ligi je vse na neki na, bom rekel, dobiš žogo že en, dva sta pri tebi. Dam, drugače, ne da je tempo, ampak drugačna, ne vem, drugačna, kako bi rekel, kako bi se izrazil. Postavitev igralcev, organizacija v igri. Ja, igra drugače deluje, ne. Ja. Tam v Evropi je, se pravi, da ti imaš to nasprotnikovih 30 metrov, lahko se sprehodaš.
Imaš, noben ti ne bo nič, samo opazujete, ampak pol je pa zid. Pol pa je konec. Pa ko imajo oni žogo, je pa pol spet drugačne. Ja, v slovenski ligi veliko... Slovenski ligi je vse neki na... Divje. So zaradi tega tudi včasih kakšne tekme fantastične za gledati, ker je veliko golov, veliko... V slovenski ligi jaz sem včasih presenečen, koliko priložnosti to za neko prvo ligaško tekmo. Gordo. Ja, so se gledal se pa to vendarle, je nekaj drašlo. Ja, je. Ampak ta Liga Evropa, tudi igrati na stadionih, kot so recimo v Atenah, ta olimpijski stadion, pa v Rimu prav tako olimpijski, Tottenham takrat še na White Hart Lane, zdaj ima nov objekt. Igranje na takih stadionih, ki imajo ne le navijače, ampak tudi tradicijo, neko vzdušje, neko zgodovina in na njih. Ja, mene je bilo najbolj, mislim, ko je na najlepših izkušenj, pa najbolj, da sem si jo zapomnil, je bilo, da smo se prvič uvrstili v Ligo Evropa, to je bila tekma Ibrox, ja. Rangers. Takrat so bili Rangersi še dost močni. Spominjam, si se tekme, sem jih gledal prijateljici, se vidi, se spomnim pri golu za ena, smo skakali. Ja. Takrat je bilo, tudi ekipa je bila takrat še dost močna, so igrali še Naismith je igral, ki danes igra se mi zdi za Everton. Pol je bil... Nikica Jelavić je bil v špici, pa od zadnje je bil Bocanegra. Tako, dost močna ekipa in smo uspeli. Doma se mi zdi, smo zmagali z 2-1, če se ne motim. Ja, v gosteh pa 1-1. V gosteh pa 1-1. Ja, smo celo tekmo vodili, Volaš dal gol in smo pol na konc enega dobili, pa smo se uvrtili. Takrat je bilo, mislim, to je bilo 50 folka na stadionu, poln stadion. Res lep objekt in ena najboljših izkušenj. Ja, nekako tudi pomagali ste ugasniti takrat Rangers, ki se potem finančno zlomil v tisti takrat, sezoni, ki se ni prebil v Evropo. Ja. Takšen slovit klub je potem šel v četrto ligo, če se namotim. Ja, zdaj so sicer spet nazaj, ampak ne še čisto povsem tam, kjer je Celtic, recimo. Ne. Zanimivo je bilo, da je trener njihov gledal celo tekmo v VIP loži. Mhm. Polka je pa videl zadnjih 20 minut, da pa zdaj pa morajo, je pa prišel na klop šele. Drugače pa trener je pa ta sloviti, zdaj ime primek se ne bom spomnil, ampak je v igrici FIFA, ta komentator. Komentator, ja. Evo pa se zdaj... Sam se ne bom mogel spomniti. Škoti so tudi zamenjali kar nekaj selektorjev v zadnjih letih. Mislim, da tudi pred kratkim, če se ne motim, tako da kdo je bil takrat na klopi Rangersa, pa res ne vem. Še to se mora dotakniti, no, kaj se lahko o tem pove. V Mariboru tisti konec sodelovanja z Mariborom, kar malce nenapovedano vse skupaj prišlo, kaj se je pravzaprav zgodilo, kaj lahko poveste? Ja, za medije je bilo kar naenkrat, ne, čez noč bi rekel, ne, ampak ni bilo čisto tako. Ker ste igrali, ne, tudi v tisti sezoni? Jaz sem igral skos, ne, tisto sezono sem malo manj igral že, takrat se je že začelo, ampak... Niste pa bili zdaj v avtu, bi človek rekel, ne, bili ste v rotaciji nekako, ne? Ja, bolj zaradi poškod, kakor pa zaradi... Ampak tako je bilo, no. Zdaj, čisto na začetku sem bil v Mariboru, ko je bil Darko Milač trener, sem bil res, če sem bil zdrav, sem igral. Se pravi, Darko takrat ni gledal, kako se pišeš, kdo si, kaj si, zakaj si, tako, ko delaš na treningih, če si zaslužil, si igral. Potem je prišla menjava in od takrat, ko je prišla menjava, je bilo počas pri meni, takole, dol. Prišel Čačić za trenerja in on si je naredil pač vsak trener, ki si naredi svojo sliko, si postavi, kdo mu bo igral, kdo mu ne bo igral. In jaz z njim nisem imel neki dober odnos, ker sem počutil že takoj na začetku, ne vem, na prijateljskih tekmah sem bil še neki zraven, pa tako, pa me je še malo dal igrati, pa tudi računal na mene. Pa mislim, da je bila najem prva, druga tekma, je pa on si naredil prvih 11, že ne vem, 2-3 dni prej. Prvih 11 na dan tekme ni imelo treninga, ostali zjutraj smo imeli trening in je prišel po treningu, ko si v krogu, ko razteguješ, je vprašal, da rabi, je rekel, 7 borcev, ko bi šli bodriti ekipo, v Domžalah smo igrali takrat. Se pravi, 11 jih on ve, kdo bo igral, tisti niso imeli trening, on rabi samo 7 borcev, da gre sedeti na klop, da si sami zberemo. Se pravi, on je rekel, naj dvigne roko, kdo hoče iti. Točno tako je bilo. In jaz sem bil takrat ta nek svoj ego, malo mlad sem bil, pa gor pa dol, da on ne bi to ponovil, ne. In jaz roke takrat nisem dvignil, ne. Sem si mislil, kaj boš ti zdaj tukaj, ne. Čeprav on je bil takrat že velik trener, pa še danes je kot trener, ga jaz zelo spoštujem, ne. In jaz takrat sem se začel, on je videl, kdo roke dvignil, on je probil. On je videl, kdo ni dvignil roke. Hvala te videl, kdo ima voljo, ne.
In takrat se je pol ugasnila. Naslednja tekma doma, ne vem, s kom smo igrali, Rajčević se poškoduje, dvigne roko, hoče menjavo. Jaz edini štopor na klopi, on pogleda na klop, pogleda mene, zraven mene Željko Filipović, takrat se prospomnim. Pravi, Žel, ajde, ogrevi se. Ste vedeli, da je to Željko to. Filipović je bil celo življenje, se pravi, vezni. In on ga je dal noter, se pravi, na štopi, takrat se je pol. Takrat ste vedeli, da je to. Takrat je šlo pol dol, pol še z moje strani nekaj, se pravi, malo, bom rekel, nešportnega življenja, pa tako naprej. In to se je pol nabiralo. Čeprav sem mesec dni predtem podaljšal pogodbo še za 2 leti. Aha. Ampak pol je bila ta, tako, ko se ni zgodil sam z mano, se je dosti igralcev gor zgodil, tist, ki spremlja, ve. Pa je to druga ekipa, pa se tam malo hladem, pa da se ohladiš, pa bo, a ne bo, pa ne bo. Pa pa zveš iz medijev, da si lahko iščeš nov klub, sam da ta klub mora plačati odškodnino, pa. A ni bilo ravno vse tako, ampak kot to vse mediji naredijo, jaz imam še danes, pa tudi pol, ko sem bil na Cipru z Zlatkom Zahovićem, še kar dober odnos, ni nobenih zamer, ampak pač on mora, bom rekel tako, ščititi interese kluba. Tako. Ja. Navijači so gor več kot klub. Vse razumemo. Tudi recimo kot novina, ko spremljam neko komunikacijo gospoda Zahovića, pa se mi zdi, da se je v zadnjih letih vendarle malce spremenila, da v nekaterih primerih je šel krepko čez mejo, ampak on ve, zakaj ja, govorite, ker govori, dobro razume te zadeve in tisti, ki spremljamo nogomet, tudi vemo, zakaj, kakšno stvar, kdaj reče. Če se takrat spomnim, vi in Nusmir Fajić ste takrat odšli iz kluba, on je bil prvi strelec recimo bosanske Premier lige, potem se je prodal v Belorusijo z v Dinamo Minsk. Red tega morda se mi je zdelo nepričakovano, ker ste, imel sem morda nekje to v glavi, da ste podaljšali sodelovanje, ja. Pa potem zapustili klub. Jaz sem podaljšal sodelovanje in potem je prišel do teh stvari, ko smo se pač zmenjeno odločili, da pač ne bomo več sodelovali, je rekel Zaho, da lahko prek menedžer, ker potem te kličejo menedžeri iz vseh strani, lahko sam si najdeš, jaz je rekel manj klub za tebe, ker te bo plačal. Če ti pa kje ne pač greš, ampak ne bi povedal kluba, kjer je kluba. Ampak če imaš pa kako drugo opcijo, ki ti želiš, prav imaš prost, sam klub mora plačati odškodnino. Se to odškodnina ni bila nekaj zdaj milijonska, to je bilo, ne vem, 100-200 tisoč evrov, ampak pač klub mora plačati odškodnino. In jaz sem pol spet, koliko sem bil takrat star, mlad sem bil, ne vem, koliko je bilo, to je bilo. To je bilo leta 2014, torej 24, se pravi, tam, ja, 24-25 let. In jaz sem pol dobil prek čist enega menedžera X, sem dobil ponudbo za na Cipr. Tam je bil denar. Tam je bila pogodba vredna, se pravi, 3 leta, več kot 300 tisoč evrov. In jaz, če bi se danes mogel odločiti, se ne bi odločil za to. Jaz sem takrat gledal denar, nisem pa gledal, gremo na Cipr. Vemo, da je Cipr je rang nižji. Ne? Tako da sem imel ponudbo, takrat mi je imel Zlatko za mene dober klub. Ni mi on rekel, kjer klub je imel, slišal sem od drugih, ne bom zdaj tukaj govoril, da ne, pač, ker nisem prepričan o ta klub, ampak je imel dobro boljši klub, mislim, državo, ki ima malo višji renomeno. Portugalska morda? Ne, ni bila portugalska, je bila gor severna država. Aha. Ampak tam bliž Škotske, okrog, no. Okay. Ampak ja, to je bilo tako, pa se odločil, jaz sem bolj takrat, kaj sem gledal na denar, kaj, ampak ni bilo pametno odločitveno. Kaj pa Cipr nasploh kot država, podnebje je vsaj zame fantastično? Cipr je, za življenje je top, ne. Je dost, bom rekel, dost drago življenje, se pravi, dvakrat dražji, kot pri nas, tako primerjavo. Drugač pa klubi so pa tako, no, bom rekel, zdajle, takrat že, ko sem bil jaz, je bil, se pravi, Apoel je tam vedno top, ne. Pa imaš pa še Omonio, Anortosis, Apollon, tudi pa Ajel, ne. Tudi vaš klub, Ajel, ja, Limassol. Ja, on je bil, jaz, mi smo imeli ekipo takrat, je ta Orlando San, ne vem, če ja, Orlando Sa, on igra zdaj, mislim, da v Belgiji za Standard. On je igral z Ronaldom, reprezentanci portugalske. On je bil, pol je bil Edu Oriol iz Barcelone B. Res je bila ekipa narejena, ampak smo takrat zadnje kolo zgubili z Apoelom. 1-0, smo imeli na koncu isto točko, med seboj na oni boljšo in so bili oni prvaki. Pol ekipa se je spet. Gazda je bil neki malo mafijska varianta in je pol spet razpustil ekipo in smo se pa odločili, da gremo stran. Ja, iz Cipra, potem kar nazaj spet blizu v naše kraje, Hrvaško,
Inter Zaprašič, to je posem za mejo našo, potem pa tudi Slaven Belupo. Kako je prišlo do te selitve? V Inter iz Zaprašiča, to je bil pa nek hrvaški menedžer, me je klical, ko sem bil doma, ko sem se vrnil iz Cipra. Ker nisem igral, takrat se mi zdi 3-4 mesece, mi je rekel, takrat je bil Zaprašič, sem boril za prvo ligo. In mi je rekel, glede to, da sem brez kluba, če bi šel pomagati Zaprašiču, da se vrnil v prvo ligo. Ne? In smo se dogovorili na hitro, koliko sem bil, 3-4 mesece sem dal. Smo res prišli v prvo ligo takrat. Še vedno so tam? Ja, še vedno so tam in potem sem dobil pa ponudbo od Slavna Belupa. Imel sem možnost ostati v Interju, ampak je bilo malo finančno boljš, pa tudi pogoji, pa tako v Belupu gor. Ja, Slaven je le malce bolj tradicionalen klub. Ja, tam je res, ne vem že koliko let so Slaven je skos v prvi ligi. Inter je imel malo gor, malo dol. Tudi močen sponsor, ne, farmaceutski. Ne, ja, farmacija plus, kaj ima še tam gor, je tale. Ko imajo te vegete, pa to se... Aha, Podravka. Podravka, ja. Ja, no. Ja, Slaven je kar tradicionalno imel v hrvaškem nogometu. Je pa v Interju recimo igral tudi Klemen Lavrič iz Trbova, le eno kratko obdobje tudi svoje kariere. Tudi on potem, mislim, da je po Hajduku, potem pa iz Interja postopil v Nemčijo, tako da... Ja, iz Interja je dosti, tudi Luka Modrić je igral v Interju. Čorloka je igral v Interju, Lovren je igral v Interju. To je vse iz... No, ne vem, če veste, ker ste ravno nekaj let mlajši od mene. Včasih je bil Inker. Inker, ja, vem, ker so še eni dresi stari za prijateljske tekme, so pa Inker. Inker, potem zdaj so Inter, ne, malce bolj se sliši, malce bolj nogometno. Potem pa leta 2016 iz Hrvaške na povsem drugi konec sveta, Malezija. Malezija, ja. Pahang, kako se naglasi to? Pahang, oni Pahang, mi, kle Sloveni Pahang. Oni pa Pahang, ja. Torej, Malezija. To je bilo pa tako, jaz sem pol že spet malo gledal, glede na to, da sem že dobil, da sem poročil že pol. Pa sem mogel malo gledati na finančno, ne. Da sem imel že 28-29 let. In sem dobil eno ponudbo, da grem v Malezijo. Zapravo ta klub Pahang, ki je mene klical ta menedžer, če bi šel v Malezijo, jaz sem takoj si rekel, ne, ne. Pa kad sem šel jaz malo googlat pa to, pa pol vidiš, da... Kuala Lumpur, ne, vidiš slike. Ja, da je to malo bolj, ne, tako, pa tudi dober nar in sem se odločil, da grem tja, ne. In sem bil pol tam, ampak tam je pa tako, tam so pa sam trije tujci lahko igrajo. Te domači igralci niso nič plačani, ne vem, če imajo $500, mogoče neke štipendije. So slaba liga, tujci dobri. Bil je igral je takrat v Johorju, to je Johor je najboljši klub tam, je igral Pablo Emar. Tako da pa ta v drugi ligi tam je igral Sise, se mi zdi Džibril. Tako da liga je tam, kar se tiče tujcev, zelo močna, no. Ampak so sam trije tujci, se pravi, en je v špici, en vezni, pa en... Ja, in če ti ne narediš rezultat v pol leta... Adio. Adio. In smo bili tam, koliko malo menj, eno leto. Zvola, šon sva bila tam skupaj. In pol pač niso bili pač slabi rezultati in smo šli. Kaj pa kulturno, Malezija pa prehrana pa okolje pa tako naprej, vam bilo v redu? Meni je bilo v redu, se pravi vroče skos, vlaga. Vlaga, se pravi 30 plus je skos, ali dež pada, ali skos 30 plus. Kar se tiče hrane je bilo tako, zdaj njihova hrana je riž pa piščanc, ful začinjen, imaš pa te evropske restauracije tako povsod, da dobiš tudi do našo hrano. Tako da se je dal preživeti, mislim, zelo dobro je bilo. Ja, no, mislim, tudi veliko evropejcev tja turistično odhaja, recimo. Ne? Ja, so tja je sam karta, mislim, malo dražja, tržaj življenje tam po cene. Leta 2017 pa potem spet nazaj v Evropo, oziroma bolj na vzhod Evrope, že kar skrajni vzhod Moldavija. Za tiste, ki morda ne vedo, to je nekako država, če se namoti med Romunijo in Ukrajino, tudi prebivalstvo je nekako odhodilja pa delno rusko. Klub Milsami Orhej v Kišinjevu, v prestolnici, tam to je bila vaša zadnja nogometna izkušnja, pa nam kar povedete, zakaj. Ja, nič, to je bilo tako. Zdaj, jaz sem bil doma, iz Malezije sem prišel domov, sem treniral s Celjem takrat. Dokler se jim pač najdem novi klub, sem treniral v Celju, mislim tudi možnost, da v Celju pač ostanem, ampak spet malo zaradi financ sem dobil ponudbo, da grem v Moldavijo, v Milsami. Tudi, ko me je menedžer klical, nisem imel pojma, Milsami, Moldavijo, vem, da je Šerif iz tam, klub Šerif, ki je pač vsako leto Evropo igrane. Ostalo nisem imel pojma, sem si malo pogledal, spet finančno je bilo dosti dobro, ne. Dolj sta bila tudi dva Hrvata, smo se malo pač pokontaktiral, sta bila kar zadovoljna, no.
In jaz se pa nekako odločil, da grem pač v Turčjo, oni so bili v Turčji na priprave, da grem dol v Turčjo, tam sem podpisal pogodbo, tam so veste, hotel, pa hrane, pa dobri nasprotniki, tekme, igrišča, tam vse cool, ne. Potem sem se vrnil domov, pač vesel, ne, podpisal spet pogodbo, pač finančno v redu, ne. In pol sem dobil karto, so mi poslali pa, da pridem tja v bazo k njimi, ne. Tam sem pa pač že vedel takoj po pristanku, da je pa, da ni to, kar sem si mislil, no. To je staro mesto, ceste, zgradbe, to je kaj iz vojne. Pa ja, z avti, to je najboljši avto, je, ne. Ne, to je kaj prv nas, se pravi 20 let nazaj, no, če si, da si predstavljamo, no. Okay. In pol v hotel. Jaz prijem hotel, še on zuni še nekako zgleda, prijem noter, že vidim pač, da to ni to, on me kar, tam se govori samo, oni se govori samo rusko, angleško, jaz sta znala dva mogoče. In on meni rusko, neki malo angleško, z rokami, nogami, ne veš kaj boš, me dal sobo, prav to je tvoja soba, prav popovdne je trening, te bojo zbudil, ona moja soba, se ne vem, a sem zaprl vrate, ali nisem, to je pihalo not, ko je bilo vse zaprto, ne, težko se opiše, no, res. In takrat sem že vedel tako in sem zgubil malo volo. Pol pa še mrzlo, sneg, umetna trava, trdi tereni. V avtobus greš na trening, greš, se pravi, se oblečeš, v avtobus na trening, treniraš v avtobus, domov tuširaš se v hotelu. Je mrzla voda, ni vroča. Nenormalne razmere, no. In pol sem tam se pa še poškodoval. Na enemu izmed treningov, takoj na začetku, še prvenstvo se ni začelo, še papirjev nisem imel zrihtanih, da lahko spoh igram, sem se že poškodoval. Gležen in nisem vedel, smo šli takoj magnetno delati. Pa je magnetna kao pokazala, da je samo natrgano, ampak mene je bolelo še danes čutim bolečino, bom rekel, pa je tega minil že dve let. In sem imel, pol, ko sem to jaz malo bolj pregledal, sem imel, jaz vse te tri ligamente glavni, ki so za gležen, sem imel vse raztrgano čist. Jaz sem s tem gležnom še nekaj probal igrati, pa trenirati, pa si... In plus to, da nisem dobil niti centa plačanega v pol leta. In kle sem zgubil malo volo, ne, do fuzbola, to do življenja. Ja. Tako da sem se pol kar na hitro odločil, da bo treba nekaj spremeniti, no. Tudi dobil sem pol Lukasa, ta malo otroka. Tako da sem se pol na hitro odločil, da imel sem možnost, imel sem dosti možnosti še igrati v Sloveniji v prvi ligi. Sem imel ponud, dobro, nisem imel zdaj Maribor Olimpija, pa ne vem, Domžale, imel sem pa, kjer bi lahko igral mogoče za neko normalno plačo, do 35. leta, ne. Sem pa sem pa rekel, kaj pa boš, kaj už 35 strne. In se pa nekako odločil, da probam do tega 35, kako bi drugače igral, da probam nekaj narediti, pa se nekje videti, pa nekaj zdaj končujem šolo, še kar prej nisem. Pa da si nekaj zgradim že do takrat, da se nekaj na novo probam. Zelo pametno odločitev. Ja, da ni pol. Dosti je tudi zdaj, ko imam prijatelj, pa stari 34-35 let konča karijero, vse nekaj ima. Sam nima pa toliko, da bo pa zdaj, mogoče eno leto, dve, ne bo nič delal, ampak pol pa treba delati, sem kaj bo delal, nimaš šole. Brez veščin za ostale stvari. Nimaš šole, ne znaš delati, nič ne znaš delati. Ne znaš se niti pogovarjati, tako je treba. Trenerstvo, ne, nekaterim preostane pa tudi 90% igre v trenerstvo, sam vemo, kako je. Trenerjev je danes milijone. Dobro, top trenerjev je malo, ampak teh trenerjev v naših selekciji lahko že vsak trenira. Ja. Sploh ne rabiš več licence. Sploh v teh nižjih klubih. Pa tudi v Sloveniji, ne, trenerski poklic, če nisi res v prvi ligi, pa morda vodi kakšnih mladinskih pogonov tudi finančno. Ne moreš delati še zraven neki. Ja. Ni to neka zadeva, od katero... In željo pa še čutite takole, po igranju, pa še za Srbijo? Ja, kdaj me še, vse nisem rekel, da ne bi mogoče pa kdaj šel še, ne vem, kako nižjo ligo, da bi igral malo, ampak trenutno ne, no. Trenutno sem res na familija, šola, da naredim, ker imam res dosti obveznosti, plus ta služba, ko jo imam zdaj, to je skos neki dan je prekratek, no, bom rekel. Zaenkrat ne, no. Pa se, glede na vaša leta, ne, mislim, da imate še nekaj let, tudi če bi se čez 2-3 leta odločili, točno to, ja. Mislim, brez problema to, kar je zdaj v Zasavju, tretja in četrta liga, recimo vsaj to, če bi hoteli samo, da igrate, mislim, da tudi imate lahko še nekaj let pauze, pa točno glede to, na vaše ja. izkušnje. Ne. Ne bom rekel nikoli, se pravi, ne bom rekel, da ne bom več nikoli dal kopač gor, ampak zaenkrat
ne čudim te potrebe, no mi malo paše ta drug stil življenja. Boste pri kakšnih 36-ih še udarili kakšnim prostim strelem? Možno. Zakaj pa ne? Drugač pa nogomet spremljate še tako po televiziji? Ja, spremljamo seveda. Ja. To, zdaj Liga prvakov. Ste malce presenetljiva, dva polfinalista Tottenham, Ajax. Kdo vas je bolj navdušil teh dveh? Bolj me je navdušil Ajax, ampak tudi Tottenham, tako bom rekel, dobro igra zdaj. No. Čeprav zdaj zadnjo tekmo, da sem jih spremljal malo zdaj, Premier Ligo so zgubili, ampak drugače pa ja, Ajax me je pa presenetil, no, da so prišli iz te. Oni so igrali v bistvu kvalifikacije pred krog. Ja, mislim, da drugega so že začeli. Da, drugega, ja. In nekaj. So me res presenetili. No. Pa tudi, jaz mislim, da imajo šanso celo, da osvojijo. No. Ja. Zdaj Tottenham nekako, ja, je mislim, čisto realno tudi. Potem finale pa ena tekma, ne? Ja, se pravim. Zdaj jaz dam več šans med Tottenhamom pa Ajaxom, več šans Ajaxu. No. Mislim, da imajo večjo željo nekako, ne vem, mlada ekipa, ampak pol pa tako, kot ste rekel, ena tekma in tam je pa vse mogoče. Graš k zadnjemu delu vdaje, malce bo šla stran od nogometa, ne sicer takoj. Ste imeli kakšnega vzornika, ko ste bili mlajši? Ja, imel sem jih kar nekaj, ne, ampak če treba kazga izpostaviti, bom rekel... Branilec gotovo ni bil, ne? Pol je bil, pol sem mogel spremeniti, ne. Na začetku je bil Kaka, ne. Aha. Pol sem pa jaz drugač skozi že za Milan navijam, ne, se prav zdaj imajo par let katastrofa rezultate, ampak se bo, jaz mislim, da se bojo vrnili. Mi je bil vzornik, mi je bil Kaka, pa sem pa, ko sem pa jaz zamenjal položaj, ne, se pravi, sem mogel tudi vzornika spremeniti, sem pa, im je bila pa Maldini ali pa Nesta, ne. Nesta, ona dva sta mi bila nekako. Ja, Maldini tudi je malce po boku, tam Nesta pa ja. Centralni branilec, ne. Stebar tudi iz reprezentance, dolgo časa. Spletna stran, katero obiskujete, jih obiskujete, kaj berete? Ne, največ nogomanijo, ne. Aha. Nogomanija, nogometne strani še vedno. Nogometne strani, a potem imamo ta sportal, isto na Siolu, pa... Drugače pa to je. Kar je sem na straneh, se pravi, na internetu se mi zdi, da sem to, no, športne strani. Imate najlepši film, morda? Imam, ja. Krvavi diamant. Mislim, da še nisem dobil tega odgovora. Ja, ja, tam je, mislim, nam rekel, da je najboljši, ampak med boljšimi, no. Kaj pa TV serija? Kakšna priljubljena? TV serija, včasih smo gledali Prison Break, ne? Aha. Pa smo pa gledali, zdaj nazadnje, kar sem gledal, mi je bilo tudi že te Narkose. Narkose, aha. Zato še vedno se snema, mislim, da ja, ne? Ja, zdaj nadaljevanje, ne? Ja. Igra prestolov, ja, ne? Ne, nisem. Nisem? Čeprav vsi zdaj nekaj to gledajo, ne, ja. Ampak bo treba pogledati. Jaz si tudi hranim še po enkrat, ko pravi binge watch, ali morda, ja, ja, ja. Kaj bo pravi trenutek za to. Kakšno glasbo si zavrtite v avto, če ste sami? Čist odvisno. Poslušam vse. Nič me ne moti. Tudi naša domača slovenska, tako da. Čist odvisno. Tako recimo, če zdaj pa se dobro počutam, zdaj bi pa tole. Je kaj kakšen izvajalec, kaj je vrš, kaj rečete, to je pa moje, ali je... Ne, ni. Nač, ni nič tazga posebnega. Okej. Če bi se preselili kamorkoli na svetu izven Slovenije, kam bi se? Kam bi se preselil? Dobro vprašanje. V Azijo. Malezija? Malezija, Tajska. Uh-huh. Ja, tam je čisto ta kultura druga, drugi ljudje so tam, ni kriminala, ni revščine. Mislim, revščine bom rekel, če gledamo iz naše perspektive, je revščina povsod. Uh-huh. Ampak tam imajo vsi skozi za jesti pa za pit. Uh-huh. Če pa imajo drugo, jih pa ne zanima. Spravo, on motor da ima in to je to. So manj zahtevni. Pri nas je pa že, ne. Ja. Treba, če nimaš, ne vem kaj, si revan, ne. Ja, tako, ne. Ja. Prenesi treba imeti svojo nepremičnino, avtomobil, tako. Treba iti na dopust. Ja, tako tam naprej. Pa ni tega, ne. Tam pa živijo ono res mirno življenje in... Tam ne vidiš človeka brez las, plešastega človeka. Ne brez vidiš. Skrbi. Ja, ker nimajo skrbi, ker ni stresa in so res zdravi ljudje. Tako. Če bi lahko šli na kavo ali pa kosilo večerjo, katerokoli osebo na svetu, ni nujno, da je zdaj to športnik, lahko je to filmski igralec, igralka, politik, gospodarstvenik. Kdo bi to bil in zakaj? Spet bi jih lahko naštel, ne. Pa dajmo reči Cristiano Ronaldo. Zakaj? Zato, ker je zdaj, se mi zdi, z Messijom top nogometaž za zadnjih 10 let, ker se vse vrti v fuzbalu okoli njega pa okoli Messija. Pa da bi malo zvedel, malo bi ga vprašal, ne vem, kako preživi dan, pa
ko se spopada s tem, vsem, kar se vrti okoli njega. Ja, on je kar fanatik, ne, glede te fizične priprave, pa razne krile, ja, saune. Ja, zato je tudi meni bolj všeč, ne, kot mi misli talent, ne. On ja, rab trenirati, ne. Ja. Jaz recimo, sam navijam za Real Madrid, pa vedno rečem, za mene je Messi, če bi rekel, enega je treba izbrati, je Messi najboljši na svetu, ampak bolj spoštujem Ronalda, Messi pa morda bolj občudujem. Tako, ja. Ja, ker Messi se ni toliko trudil za to, kar je. Tako. Ja. Ronaldo je prav mašina, ne, ni ja. Prav mašina, ne. To je to. Sam mene zdaj bolj zanima, kako bo v prihodnosti, kdo bo dlje zdržal na tem nivoju. No. Jaz mislim, da glede na to, da je natreniran Ronaldo, naj bi Ronaldo dlje zdržal. No. Ja, sem je pa malce starejši. Ne. Ja, vse pravo, bomo videli, bo zanimivo. No. Boste skupaj odjahali v sončni zahod, ja. Ali kako temu pravimo. Nez Potokar, jaz bi se lahko pogovarjal skoraj še kakšni dve uri. Tudi jaz, ja. Tudi igrala smo nekaj tekem skupaj. Ja. Moram reči, da mi je bilo fantastično tako, da se sprehajati skozi vašo kariero. Jaz vam seveda želim vse lepo v profesionalnih, pa tudi vseh zasebnih izzivih nadalje in še enkrat hvala za obisk v studiju. Hvala vam za povabilo, pa enako želim tudi vam. Gledalke in gledalci, to je bil Skok v šport z Nezom Potokarjem. Hvala za pozornost, se vidimo spet čez teden dni, do takrat pa srečno.